Na mesto njega torej Dzengis Cavusevic, 21-letni nogometaš. Peškar proti Benku. Zdaj pa napaka, Cavusevic je prišel do žoge in gol! Dzengis Cavusevic v 40. minuti, torej 85. minuti, vendarle prvi gol za Domžale po silovitem strelu Dzengisa Cavuseviča. Njegov sploh prvi gol na uradnih tekmah za Domžale. Tu napaka Marka Popoviča, ki je žogo recimo podobno kot Zambrota včeraj Polu Skolsu namestil Dzengisu Cavuseviču. Silovit strel, malce drugačna akcija, pa vendarle nekaj podobnosti, če jo če po vsej sili hočemo najti, je tudi najdemo, torej v 85. minuti Dzengis Cavusevic s prvim golom na uradnih prvenstvenih in pokalnih tekmah za Domžale 1-1. Bomo danes morda doživeli domžalski čudež. Domžalčani imajo še 4 minute zdaj za 2 gola.